Servus vsi, dobrodošli na zanemovu kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi, kjer danes začenjamo septembra. In preden se vržem vse delo, bom danes začel nekoliko drugače in skočil v Used Machinery, da vidimo, kam ok na voljo. Par zanimivih stvari, tudi dva nova traktorja, MB Truck, ki je mal prešlok za nas, in pa John Deere 6 Star serije, ki mislim, s 300 konji bi bil v bistvu primern, ampak glede na moje finančno stanje, pa ne vem, če si ga lahko ali sploh moramo privoščiti, ker itak imamo 3 traktore in se je v preteklih mesecih pokazalo, da s temi tremi naredimo vse naše potrebno delo čisto super. Drugače pa je naša prva dejanska naloga farmi poskrbeti za naše živali in pogledati, kako jim gre. Ovca moramo umaknati volno, kravam dodati malo slame in pa miksa, pa mislim, da tudi piščancem in konjem. V bistvu konji so čisto super, malo bale so še vzeli in so v redu. Očitno le ne pojejo toliko veliko hrane, kot sem mislil, in pa ja, piščanci pa rabijo tako hrano, kot umaknjena jajca, ampak na srečo smo hrane za njih v preteklih epizodah predelali ogromno, tako da bodo imeli več kot dovolj še celo leto. Takole, volno bomo kar umaknali, potem skočimo kar do piščancev, to mi je všeč, ker imamo vse živali takle relativno na kupu, pomeni, da lahko se kar sprehodim od enih do drugih. Čeprav prostorska stiska tule postaja že kar neznosna in komi čakam na november, ko se lahko vsega tega znebim. Ne samo zaradi tega, ker bomo iz tega profitirali, ampak ker je tega preprosto preveč. Niti netr v kurnik več ne morem priti in mislim, da tudi če bi probil, ja, vrata se glih koma zaprejo. No, za zadnje živali, ki bomo pa zrihtati, so pa seveda krave. Tule je najbližji kar New Holland, če se sedem v njega. In skočimo do mikserja, kjer je, mislim, da ena runda miksa za krave že pripravljena, torej jim ga samo usujemo, ne rabim nobenega dodatnega dela. Čeprav mani tuja bom vseeno mogel aktivirati in ga poslati po slamo. Takole približno 10.500 litrov bi mogli te krave vzeti, tako je. Zdaj pa New Hollanda malo omaknemo, se ne vem, kakšna bo njegova današnja naloga takoj na začetku. Cel gameplan se bomo odločili zle vmes, ko pripeljem tehle par bal. Je pa nekaj jasno, današnje naloge zahtevajo od nas kar velik dela z najrazličnejšimi mašinami. Za začetek mislim, da je v današnjem mesecu zadnji čas za pobiranje krompirja. Prav tako mislim, da je koruza že pripravljena za siliranje, pa tudi kakšne poljščine se že da posaditi. Tako da, ej, septembra bomo imeli čas kar na krat ena, torej v real time-u. Nič ne bomo prihitevali zaradi tega, ker imamo dela še preveč. Tole slamo je treba vedno potisnati čisto zraven vrat, zaradi tega, ker sicer je trigger sploh ne zazna, da evo, takle bomo postavili, upam, da se bo ta obe bali, evo, takoj pobrali odlično, verjetno bi še lahko več prinesel, da sem se malo uštel, pa niti ne, 2000 litrov mogoče še bi sprejele, več pa tek ne. Torej lahko mani tuja zdaj pospravim in zdaj se moramo odločiti, s čim bomo današnjo epizodo dejansko začeli. Drugače pa, če ste novi na kanalu, se ne pozabite naročiti, stisnite like in sharite tale video, pa ej, merch najdete dol na linku v opisu ali pa kar na QR kodi na ekranu. Kot sem že omenil, nujno potrebni sta dve stvari in to sta na poljih, ki jih vidimo tukaj, oziroma mislim, da polje 89 je... Aha, pa vseeno, sončnicami torej ne. Polje 88 in polje 57 sta prioritetni za danes. Na enem je krompir, na drugem je koruza pripravljena za siliranje in zdaj, še bi se danes začel. Pa veš kaj, glede na to, da je nekoliko več dela generalno s krompirjem, ker je pač mašina, oziroma delovna širina mašine malo manjša, bomo začeli z našim Grime Venturjem 4000, ki lahko pa zdaj pride počasi ven iz tule z garaže, če mi ga bo uspelo sploh ven dobiti, ker sem ga tako opasno hrobo parkiral, da se še v tele res veliki garaži koma obrne in pride čez tale vrata. Pa to je seveda mašina zložena, če pa zdaj, ko se bom pelal tja na poti, razprem, pa rata se skupaj še širše in meni se vedno zdi, ej, fascinantno, kjer je tole mašino zdizajniral, vsaka mu čast, da ima lahko, ne vem, par 10.000 litrski hopper in tank za to, da ima noter krompir, pa še vedno se zloži na tako širino, s katero lahko voziš po cesti. Seveda, velika prednost te mašine je, da ima, rečeno, svoj grain tank oziroma svoj hopper za krompir, tako da se ne rabimo konstantno voziti poleg nje. Bom pa vse eno mogel z tovornjakom biti kar v pripravljenosti, zaradi tega, da bomo lahko vse to spraznali. In kolikor zdaj vidim, nimam nobenega korsa naretega, pa ga bom naredil, sicer ne vem, če je sploh potrebno delati kake headlande,
mislim, da lahko pustimo na nuli. Multiple tools imamo samo enega tokrat in generiramo course, tako da se bo res vozil samo gor in dal in ne. Seveda, dobro, sicer je ok, da konča tule na spodnji strani, ampak to pomeni, da bo mašina začela čisto na kontra strani polja, tako da se moram tja najprej odpelati. Edino, kar moram malo gledati na to je, da krompir, za razliko od korenja rdeče pese in podobnega, se uniči, če se čez njega voziš z ali tole mašino ali pa z šleperem, tako da moram vedno unloadati, tja, v bistvu, ko bom šel gor ta v hrib, kar ni idealno, zaradi tega, ker ima izmet oziroma tale konver belt, če hočete, na desni strani, v tem, ko imajo kombajni na levi. In to polje je tak malo obrnjeno v hrib, zdaj ni zdaj to sila, ampak ko imaš 30 ali 40 kubikov krompirja v tovornjaku, se pa tudi takle mal break pozna. Tako da takole se nacentriramo, jaz bom mašino kar užgal, spustil tole dol, začnemo na točki kok 2 od 2 tausend in tole bo vzelo kar eno celo uro, to pa ni tok malo. Ampak iz tega bomo seveda pridelali ogromno krompirja. Na zadnje smo imeli krompir na polju 55, polje 88, ni zdaj spet toliko veliko kot 55, ampak je, ne vem, 60% velikosti tistega polja, tako da tule še vseeno pričakujem 100, mogoče 150 tavžen litrov krompirja. No, koliko točno ga bomo dobili, si bomo seveda pogledali tekom prvega timelapsa. Jaz samo za potrebe le tega pripravim, aha, Volvota, ki me je zagličil in moram najprej omakniti John Deere, če hočem sploh Volvo ta ven spraviti, ker sem ga tako malo čudno parkiral. Glede na donose krompirja bo tale krampetova prkolca polna zelo hitro, tako da se moram kar pripraviti, da bom spraznil tudi naš pobiralc. Zdaj pa si lahko pogledamo že prvi timelapse danes in sicer pobiranje krompirja. Še zadnja runda krompirja odvožena in skupaj smo dobili, sicer ne vem, koliko smo imeli že prej noter, ampak 436 tavžend litrov imamo zdaj noter. Glih toliko, da nisem presegel limita 480, ampak kaj pa jaz tule vidim je pa, da je v dairyju zmanjkalo mleka in tudi prostora bo kmalo zmanjkalo. Tako da je šleper zale kar takoj na vrsti za naslednjo nalogo in stari moj, koliko bomo mi iz čipsa iz tega le predelali, čekaj, potato chips se še lahko spona ali ga imamo že premalo, a ne. Ne glede na to, da imamo ogromno krompirja, nimamo pa olja še, ker ga bomo predelali zale v prihodnjih mesecih, tako da bo dodatna produkcija čipsa še mogla malo počakati na naslednji mesec, oziroma bolj 2 meseca, toliko da se še olje sproducira. Bom pa jaz kar takoj zdaj potreboval šleper, zaradi tega, ker moram moj tanker, katerem smo prejšnjič vozili vodo, ki mislim, da je še vedno noter, tako da moram spustiti ven pa zlit, noter pa bomo nasuli, oziroma nasuli? Natočili mleko in ga od krav hiter pelali v Jerryjevo čokoladnico, ker nočem, da se mi tista produkcija kaj posebej ustavila, že itek sem imel težave s tem, da je delala predvsej počasi, vsaj tak se mi je zdelo zadnjih nekaj mesecev. Zdaj pa, kje bi pustil jaz tole prkolico? Verjetno, ker tule zraven tankerja, ker je tanker itek to, kar bomo zdaj priključili. Zdaj samo upam, da so v tem času krave predelale kaj mleta. Ker če ga niso, ja pomam pa težavo, ker bo treba kupiti več krav ali pa nekaj za to, da bo čokoladnica lahko dovolj efektivno delala. In na mojo srečo ga je bilo nobrno, zalogi kar nekaj, sem 20.000 litrov, to tudi ni taka neka orjaška količina, tole se mi zdi, da bo čokoladnica požgala, pa porabila v samo 2-3 mesecih, gledam to, kako učinkovito zdaj dela. In tudi sladkorja, kakor sem videl, imamo še mi kar precej,
ki bi ga načeloma lahko prodal, samo mislim, da bo bolj učinkovito, če ga porabim vsega za tole čokoladnico, da mu delali ven čokolado, zaradi tega, ker je pač cena čokolade kar konkretno višja od sladkorja, pa da se ne rabim potem čez nekaj mesecev še enkrat ukvarjati z sladkorno peso ali pa sugar cane-om še slabš. Ko zdaj pa mislim, da bo tudi tale produkcija začela delati na polno nazaj, kot je predtem. Moram pa samo še iti umaknati vse produkte, ker to smo pa že dosegli limit tule zunje, koliko se jih lahko spona, evo, to je pa lepo videti, da je taka mal večja količina robe. Zdaj, da vidimo čokolado, da vam ponovim tamle za sebe, ker ima malo drugačen prodajni čas, čeprav se sem že pozabil, kde so prodajni časi za vse te stvari. Butter and cheese bosta na vrsti januarja, oba dva, tako je, medtem ko čokolada, pa maja, tako da še malo kasneje, sicer januarja je tu dobra cena, ampak veš kaj, se bom reči maja prodal, zato da malo razdelimo prodajni cikel oziroma prodajno sezono. Te pa dajmo mi tole, kak bi to sploh umaknil ven z triggerja, zato da ne bi motu preveč sponanja ostalih stvari. Te palete so samo 1000 litrske, niso 2000 recimo, tako imamo pri potato chipsu, tako da je dosti več palet in poglej, sama čokolada se je tule sponala, jo lahko damo kar tule za sebe. Tako imamo pa še vedno približno pol triggerja fraj, če se bo kaj dodatnega produciralo. In se tudi bo, še veliko masla imamo tule na zalogi, ki ga moramo prodati januarja. Pogledam še, če moramo umaknati kakšne dodatne cote, ne bi bilo slabo. Sicer je še kar precej stora, ampak zdaj pa vidimo, da se fabric hitreje porablja iz Tailor Shopa, kot pa se iz samo volne proizvaja, ker nimamo več bombaže. Da mogoče naslednje leto ponovno se lotimo enega polja z bombažem, to bi bilo zanimivo videti. V tem času pa mislim, da je šleper že spustil ven vso mleko, takole in lahko, ops, namesto rikverca grem naprej in tale tanker pospravim. Konji mislim, da zele ne bodo neki časa še rabili vode. Poželi so glih 150 litrov, če sploh, da to bo dolgo zdržalo. Zdaj pa lahko tele šleparske prikolce, ki jih, kakor vidim, puščam kar za vsako zgradbo malo tamle. Curtain cider, še malo naprej. Uno krampetovo, zdaj bi pa bilo že čas, da jaz vse to lepo pospravim, tako se šika in sparkiram v garažo, ker je točno za to namenjena. Bolj perfektnega rikverca si skoraj ne bi mogel želeti, prav v steno sem jo skoraj parkiral, asi ne, to je bilo kar fajn. Čeprav krampetove prkolce in curtain ciderja pa zelo v tem delu leta ne bom parkiral noter, ker jih bom že verjetno precej hitro rabil. Za drugi del današnje epizode pa se bom usedil kar v enega izmed naših traktorjev, oziroma za začetek lahko pogledam crop calendar, zaradi tega, ker vidimo, da je danes zadnji mesec za sajenje kanole in prvi mesec za sajenje barlja. In kaj bom jaz naredil, je točno ti dve žitarici posadil. Barli seveda vemo zakaj, zato da bodo piščanci imeli kaj za jest, medtem ko kanola je pa odličen nadomestek sončnic pri proizvodnji čipsa potem, ker rabimo olje seveda. In kanola se že je veliko preko sončnice in ko bo sončnice naslednje leto oziroma sončničnega olja zmanjkalo, ga bomo lahko nadomestili s kanolinim in produkcija ne bo 2 do 3 mesece stala pri miru. Tako da jaz bom zdaj kar vzel, pa dajmo New Hollanda, ko je glih tule nekoliko bližje. Glede na to, da itek John Deereva sejalnica ne bo primerna za današnje poljščin, ki jih bomo delali, bom pa verjetno rabil na John Deere priključiti brane. Sej moram se še odločiti, kam bom sploh kaj posadil. Dajmo narediti en tak hiter plan, čeprav niti še nismo vsega poželi. Pa bomo to vseeno začeli že malo hitro. Jaz predlagam, da tule imam pa eno zelo dobro idejo. In sicer polje 56, samo 40 tisoč evrov stane, gor je že posajen barli. In to je tako, da bi posadil dve polje, recimo 53 pa 54, ki smo jih zdaj farderbali praktično, ker na tale polja razen 50-ke ne bo mogel saditi nič drugega, kot pa jih pustiti pač prazne, zaradi tega, ker so ja postale gradbišče, kot sem že rekel. Tem, ko na polje 86, 87, ne bi šlo pasu kak bombaž gor. Na polje 88, kjer sem pa delal zdaj, bi pa lahko posijali kanolo. Kaj pravimo, tole bi bila kar odlična ideja. Tako da 88-ka bo za začetek dobila obisk John Deera skupaj z tavelkim kultivatorjem oziroma branami, medtem ko bom jaz z New Hollandom začel delo na polju 50. Seveda bi bilo treba še premulčati vse stvari, samo ne vem, če bo Valtra imela dovolj časa, da se vsega loti s temle majhnim 9-metrskim mulčerjem. Se ne vem, a v trgovini obstaja sploh kaka večja varianta, kje imamo mulčers in
12 metrov, mi imamo trenutno Kultro 9, tu imamo 12,3, 12 metrski, tako da bi se dalo to še kaj upgradati. Čeprav 78 jurjev za to, pa ne vem, no, a bi to že zdaj kupoval, tu imamo še eno 9 metrsko varianto, ki je tudi dosti bolj poceni. Ampak veš kaj, glede na to, da bom počasi parabo kake večje mulčer mašine, glede na to, da so vse moje sejalnice in to 12 metrske, bi pa mogoče, bilo to tudi pametno vzeti. Tako da zdaj me čaka kar nekaj šaflanja mašin okoli, tole je treba oprati, pa zložiti skupaj, pa pospraviti, potem je treba z valtro premulčati vse, mogoče tega polja s krompirjem ne bo mulču, medtem ko polja 50, pa 32, kjer bo tudi barli in podobno, bi pa lahko. In vmes smo dobili Great Demand na Erlengrad, to me pa zanima, Erlengrad ima zelo dobre cene in če ima še Great Demand zraven, bi pa znalo tole biti kar kaka dobra ponudba, da vidimo, ali najdem modro puščico kje, pri kakem produktu, ki ga imamo na zalogi. In, nažalost ne, Potato Soup ima zelo očitno zelo dobro ceno, 5400 euro, ampak mi s krompirjem ne delamo juhe, ampak čips, tako da tale Potato Soup ne bo za mene za prodajati. Takole čist kombajn oziroma pobiralc bolj tehnično gledano, pa zdaj sparkiramo tule v tej garaži. Prvo ga moram obrnati za 180 stopinj, potem pa še en mojsterski rikverc in stransko oziroma bočno parkiranje. Za eno njegovo mesto, tako kot smo ga imeli prej. Koliko ga lahko parkiramo brob, več prostora je potem za obračanje drugih mašin. Ja se moram kar zelo potruditi. Takole, se bolj pa tak ne gre, če bom zdaj stopil tukaj ven, bom se zagličil nekam. Takle bo kar v redu. Zdaj pa bodo po dolgem času ponovno aktivirani vsi trije traktori. Torej John Deere na brane, New Holland na sejalnico in Valtra na mulčer, ki pa ji ga moram še kupiti. Zdaj ne vem, čemu bomo posvetili timelapse, ker bodo delali itak vsi trije naenkrat, verjetno tistemu, ki bo imel najdlje kaj za početi. Natankat bom že mogel iti vse traktore počasi, sploh zelo jeseni, ko ima toliko dela, si nor to žgejo, dizla, kaj in još, bi lahko rekli. Začetek korsa za John Deere bo kar takoj na začetku polja, sem naštimil, da bo šel en krok okoli in okoli, zato da ne spusti tam na vrhu, ko je malo nečist kvadratno polje. Potem pa se lahko vozi gor in dol, ker bo itak vertik v samo par minutah. 3 od 400 točk in tole bo zaključil, ja, v 11 minutah zelo hitro. V Holanda moramo vmes napolniti z vsemi stvarmi in sem se odločil, da veš kaj, ne bom raje čakal Valtre in vsega za to, da zrihtamo še ta mulčer in to bomo to porabili za ta večja polja, kjer se bo teh 5% dodatnega donosa z mulčerja dejansko poznalo. Tako da za tiste polje 50, ki ga grem zelo posaditi, tudi če ne bom imel premulčano, to ne bo velikega problema. Takole, napolnimo fertilizer in semena. Zdaj pa bomo verjetno mogli pogledati kar John Deere timelapse, zaradi tega, ker New Holland bo s tole sejalnico sploh pa polje 50, ki res ni nekaj veliko končal, tako takoj. Na mojo srečo je vsaj polje 50 še ostalo celo in ga nismo razmontirali pri mojem takratnem podvigu, da bi tamle postavil konje. In tudi ker je zelo ravno, sploh ne rabimo korsplay, ampak lahko damo kar na navadnega workerja, gor bo barley, to je točno. Tako da si pogledamo zdaj timelapse, ne New Hollanda, ko se tule neki Grim Eventor gliča, to bi pa bilo fajn preveriti. Tako da izklopimo HUD, zato da se bo več videlo in si pogledamo brananje. John Deere je zaključil z verjetno edinim brananjem danes, ki si ga bomo pogledali v timelapsu, sicer brananje bo še kar nadaljeval. Mislim, da tule, kjer smo imeli vsajene korenčke, tudi ne bi bilo švoh, če bi ga spustili malo. In moram pogledati, če ima sploh kors za ta drugo polje pripravljen, verjetno ne. O, ali pa tudi kultivator 15 metrov, ki pa začne, ja, na mojo nesrečo na čisto drugi strani, tako da začnemo bliže kmetiji in potem končamo tule gor čisto na vrhu. Ampak kot rečeno, timelapse iz tega ne bomo pogledali, ker v vmesnem času je New Holland že zaključil in prav njega bomo poslali na frišno prebrano na polje 88, da gor posadi
kanolo, ker je danes septembra zadnji čas za sejanje kanole, tako da moramo s tem kar malo pohiteti. Takole, John Deere lahko spustimo na njegovo nalogo, poiščem, ki je naš New Holland in to je zaključil, brez da bi porabil sploh karkoli od semen in vsega, skoraj nič ni porabil, ok, zanimivo. Zložimo tole, zato bom lažje manevriral in z 12-metrskim priključkom pičimo na polje 88. Tule vidim, da je malo spustil, verjetno zaradi tega, ker ga je tamle moj grd terraforming precej zmotil. Ampak se tole ni neka velika površina, na kateri bi zgubili donos. Zdaj pa da vidimo, če imamo za tole polje nared kurs za 12-metrski priključek. Sej, a je tale moja sejalnica 12-metrsko širino. To lahko dejansko preverimo, če gremo narediti nov kurs. In vidimo, da je točno 12-metrski, torej ne rabimo delati nič novega, ker imamo veliko 12-metrskih opcij. Že imamo weederja, imamo kultivatorja, tako da si lahko v bistvu še zbiram. Ali grem tega, ki ima samo en obhod, ali pa mislim, da tisti ta drugi ima pa dva obhoda, tako da veš kaj, bom jaz zbral, ker tegale. Seveda moram zdaj zamenjati vrsto žita, ki ga bomo sadili na kanolo. Glede na to, da bom kupil polje 56, sicer ne še takoj zdele, glih zaradi tega, da bom mogoče še izkoristil malo soseda, da bo še kaj naredil gor, da še ga malo pognoji, pa spuca pleveli, pa podobne zadeve, to sploh ne bi bilo slabo. Pa glede na to, da imamo potem polje 50 z barlijem, bi pa lahko polje 32 posadil z ovsom. Zaradi tega, da ga bomo imeli za konje pripravljenega naslednje leto in potem še vedno vsa ostala velika polja ohranimo za tiste bolj profitabilne vrste žit. In vidim, da tale kors pa zgleda bo mal premalje. Veš kaj bom jaz rajši? Lahko spravamo še ta drugega v bistvu. Zgleda tale kultivator je mal večje, 12,3-metrski, ne točno 12. Medtem ko tale pa začne, nekje zgori na sredini, weeder 12-metrski. Pa da vidimo, če bo tisti točen. Ja, tale zgleda veliko bolj obetavno, veliko bolj natančno v primeravi s prejšnjim, ker to je točno 12 metrov, medtem ko prejšnji je verjetno bil nared za 12,2-12,3 metre. In to je to. V 18 minutah bo tudi New Holland končal s sajenjem kanole, zato da bomo imeli za olje naštimano super. Teda dajmo si tale timelapse kar pogledati. Temle pa je, evo, New Holland zaključil tudi svoje delo s enim kanole. Bil sem zelo presenečen, pa v bistvu zelo vesel, ker res malo semen porabljamo zelo v vseh teh sajenjih, tudi malo gnojila, tako da lahko za eno tole sajenco, čeprav je gosto setvena, posadimo res veliko enih različnih polij, tako da ne rabimo glih za vsako polje domov, pa refilat, pa tak naprej. New Holland da seveda operemo, zraven tudi sajalnico. In glede na to, da ne bom sadil še enega polja barlija ali pa kake pšenice, mislim, da bo to to za jesenski del sejanja, ki smo ga leto zrihtali res ekspresno, že v septembru, evo, ura šele 10 oziroma pol 11 zjutraj. Tole parkiram tu, ob koncu lahko samo še pretebam do Valtre, s katero bom pa šel vzeti preomenjeni mulčer in ga tudi zamenjati. Ker bi rad zelo v prihodnjih mesecih delal z nekoliko večjim, ne samo 9-metrskim, 12 je največ, kar lahko na farmi dobimo. In če nam bo to pomagalo pri opravilih, zakaj ne bi vzeli največje možnosti. Popravili ga bomo, pobarvali ga bomo in za 10 tisoč evrov ga tudi prodali, to zdaj ni nekaj tak ful velik. In glede na moje finančno stanje trenutno in razmislek, kaj bom še jaz rabil zeke v prihodnjih mesecih za enih financ in denarja, ne bi bilo tok napačno, če jaz tako kot imam oba dva weederja, vzamem tudi Horšov mulčer na tak dolgotrajni najem. Tako da bomo skoraj vse stvari iz Horš Aggravation Packa imeli najete. 270 kojev sicer rabi tale, za razliko od 240. Naša Valtra ima koliko konjev, to 270, pa ne vem, če je 250, ja, tako da bomo dejansko mulčati. Dobro, bomo mulčali še vedno z Valtro, ampak
bo pa to že res na zgornjem robu sposobnosti njenih pokonskih močeh. Vsaj lahko bi pa vzeli tudi tega, ko je ful cenejši, pa rabi sam 200 konjev, pa je dalbotov. Samo nekaj, tega smo že uporabljali, ta je mod, ki je tak malo, ne vem, če najbolj realističen in veš kaj, rad bi sprobil nove stvari in čeprav je ta dost draži, bomo vzeli tega, ker ga bomo tako ali tako najeli. Imamo pa različne dizajne, kot vidim. En je, da zgleda ful podobno kot sejalnica, ali ima pa te kojle zraven za 1000 evrov je razlike. Pa iskreno mi takle zgleda skor malo lepši, tako da čekaj, tole imamo rent. Moram pogledati, kako imamo naše preostale rentane stvari poimenovane oziroma označene na registrskih in ja, dolgotrajne najeme ponavadi poimenujemo tak. Bi bili poimenovani takrat, ko jih bi kupili, tako da bom jih kar premali C, U, L, T, mislim, da kot kultro bi to bilo v redu. Lis za 4000 evrov, vsak dan bo prišlo zraven, ko sem pa zvalil in nisem vedel, približno vredno 1000 evrov ali pa kaj takega bo stroškov na dan, ampak to imamo zdaj že tako v navadi, da vsak dan zapravimo približno 5 do 10 tisoč evrov za stroške najema in stroške vzdrževanja kmetije. In čeprav tega le kultrota ne bomo uporabili že v današnji epizodi, ga bom pa sparkiral lepo, tako da mu najdemo en fajni plac v tej le naši garaži. Glih tule perfektno, drugi prostor je fraj, tako da imamo pa zdaj tu dve 12-metrski mašini, ena je Weeder, oziroma hov, tisti ta globoki za malo večje plevelje, ena pa zraven še tale nov mulčer, ki ga bomo verjetno že v prihodnji epizodi s pridom skoristili in uporabili. Jaz pa upam, da ste v današnji epizodi uživali, ker je to to za danes, vse smo naredili, čeprav bomo v naslednji še ostali v septembru, ker nas čaka še nekaj dela, ampak jaz upam, da ste se imeli fajn. Stisnite like in se naročite, če ste novi na kanalu, merch in podobne zadeve, zanimivosti lahko najdete dol na linku v opisu ali pa na QR kodi gor in se vidimo prihodnič. Ciao.